magras. Halo, agent Žiga. Zvedeli smo, da so ugrabili eno žensko z imenom Talija Bajda. Prosim, da bo šel na nalogo. Ok, tako je gorjače. Naslov je Julija 15. To bo za enkrat tisto, če posebne informacije dobiš kasneje. Pa poročil. Ok, bom takoj sem te zvedom poročil. Hočemo skupnino 5000 evrov za eno žensko. Če mi ne date 5000 evrov, jo ubijem. Ej, čakaj, za koga hočeš to? Ne vem. Nas preklinuje. Aj, se bil si na manga, ej. Agent Žiga, nujna naloga za tebe. Ok. Zdaj, sem ugrabitelja. Fajn, takoj bom naslednji. Ej, kaj pijas? Čakaj, bom vstopil na telefon. Ok, žakiram. Dobro. No, se vidimo kasneje. Ja, ajde. Ta žena poti. Zdaj bude tle, ker je ta, tega smo najdu, pa pač to, ki pa jaz spela.